Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Ne vem, če ste vedeli, ampak kako ugotoviti, kater spalni položaj je najboljši za vas. Ker jaz včasih zvečer, kar ne vem, sploh pa zdaj ne vem, mi ni jasno, kako bi se najraje naštimala, ker nimam več tukaj opcij. Skratka, finta je, da si je fajn zapomniti, kako se zjutraj zbudiš, ne? Ker tako, kot se zjutraj zbudiš, tako je mogoče tudi najlažje, da zaspiš. Sicer pa strokovnjaki so ugotovili, da to ni nič narobe, ne? Da se po noč obračamo, a ne? Kaj ti na tašen način tudi naše telo boljše deluje, da se torej, ne? Ne zastaje energija, kri in vse ostale stvari. Tako da fajn je na levem boku, fajn je tudi na desnem boku, fajn je na hrbtu, fajn je na trebuhu, najdite torej svoj najbolj udoben položaj. Je pa res, da si mnogi izračunajo te stvari oziroma, da si jih izmerijo. Izmerijo si tudi, kje je najbolj optimalno, da imajo posteljo. Izmerijo si, kakšen jogi je najboljši za njih. Izmerijo si, katera hrana je najboljše. Izmerijo si, kateri, ne vem, izlet konec tedna bo najboljši za njih. Izmerijo si tudi celo, ne, kakšna barva jih v tistem dnevu podpira in jo potem tudi si jo dajo na sebe, zaradi tega, da imajo tako podporo. In o čem govorim, s čem si oni zdaj to zmerijo pravzaprav, ne? Govorili bomo danes o radiesteziji. Zagotovo ste že kdaj v trgovini videli koga, ki dejansko z nihalom tam neki gor, dol, pa to ni bilo jasno, pa kaj je zdaj to, pa kako to deluje. In ja, pri Klepetu ob kavi vsako leto organiziramo tečaj radiestezije, da se ljudje tega naučijo. A še prej in predvsem danes v tem trenutku spoznamo, kako v vsakdanjem življenju lahko uporabljamo radiestezijo, na kakšen način deluje, kaj je finta zadaj tega, kakšna magija ali ne magija je, kako deluje, zakaj deluje. In koga drugega smo poklicali za tale pogovor in za čudovito delavnico, ki bo torej potekala za vikend, kot Jožeta Muniha, ki je izmeril že tisoče in tisoče in tisoče izvirov vode in še marsikaj drugega. Danes je v naši družbi, sem hvaležna, Jože, da ste danes tukaj. Tisoče in tisoče in tisoče stvari ste izmerili, po moje, vsako leto, ne? Ja, skozi kaj. Skozi kaj, ne? Skozi kaj. Zdaj, verjetno, vendarle vi največ merite, verjetno v naravi, ne? Kakšne stvari? Večino v naravi, ja. Pač nekako sem se potegnila mi narava. Tako da sem največ tam, ampak tudi doma, ali pa kje drugje, ne? Kdaj ste se prvič srečali z radiestezijskim nihalom? A, to je kakšnih dobrih 35 let nazaj že. Okay. Tako da, potem je pa kot en tak lep hobi, ker te daje radovednost, pa vidiš, kaj se vse da narediti. Ne? No, bi pa v začetku povedal, kaj dejansko sploh to je, ne, tale ja. Radiestezija. Ne? Ja, a je to kaka magija, so to kake entitete, ne, duhovi? Ne. Izhajamo iz tega, da na zavestni nivo mi dobimo par, recimo 2-3 tisoč informacij na sekundo. Na sekundo? Ja. Na podzavestni nivo dobimo pa skor milijonkrat več. In mi v sebi dejansko vemo vse to, vse, kar se okrog nas dogaja. Vse to vemo, ampak ne znamo te informacije ven dobiti. Okay. In to je potem možno dejansko preko, kot pripomoček, preko radiestezije, lahko je tudi intuicija, lahko kakorkoli, recimo človek dobi kar nek preblisk, ampak to, ta, nam ta podzavest da informacijo. In če se mi koncentriramo na določeno stvar, ki bi radi vedeli, in da se res skušamo s tem povezati, potem dobimo preko nihala lahko dobimo informacijo tisto, ki želimo, se pravi, tisto, ki drugače ne bi mogli, ampak preko te faze, preko radiestezije se pa to da. Ne? Okay. Se pravi, gre za nek način, da to, kar ven pride, pravzaprav mi že vemo, ni tukaj, tako. Se pravi, tukaj se ne gre za nobeno povezovanje z Bogom, pa iz ne vem kakimi biti, ali karkoli. Ne, dejansko mi v sebi vemo vse.
In samo to je treba. Pri radiesteziji edino to pravim, da kakšne čustvene stvari je težko spraševati, ker tam pa um doskrat zelo močno deluje na to in blokira to informacijo. Tako da vse ostalo se pa da. Torej, ena zadeva, ki se uporablja pri radiesteziji, je nihalo, druga zadeva je pa verjetno rozeta. Ja, so te podloge, lahko z nihalom tudi samo vprašaš ja, ne ali kakorkoli. Kako mečken vidim tole vaše nihalo, ali vam ga bom okužila? Ne, nič se ne okuži. No, ampak načeloma pa vsak mora imeti svoje nihalo, ne? Ja. Da je na njega, ne? Odlično, torej takele stvari se uporabljajo, potem je verjetno tudi pomembno, kakšno je nihalo, kakšno ni in vse te zadeve. Kako lahko ljudje v vsakdanjem življenju uporabljajo nihalo? Kako vi vidite to v praksi? Ja, kot človek rabi neko informacijo, pa na tem zavestnem ali pa umskem nivoju ne ve ta pravega odgovora, potem se to da. Ne? Razumem. Midva bova tudi demonstrirala, kaj bi danes lahko recimo izmerila? Ja, lahko dejansko, ko si doma, lahko zmeriš hrano, da vidiš, a ti to ti je primerna za tebe ali ni primerna, tudi a je pokvarjena ali ni. Lahko se zmeri energijo, lahko se zmeri zdravstveno stanje, tako da dejansko se da lepo človeka počekirati po celemu telesu, da se vidi, kje je narobe nekaj. Ne? Ugotovi se recimo, kje so lahko motne na čakrah, na pretoku. Da se zmeriti energijo. Uh-huh. Recimo zdaj lahko probam van zmeriti. Ja, no, evo, kar, se javim. Tako, da se samo roko tako stegnete, no in bo... Ne, tako? Obrnite. Tako? Kontra mora biti? Tako, ja. Tu govorijo okrog 150 tisoč enot, to je veliko, ne? Dejansko povprečje človeka je okrog 10 tisoč enot, ne? Tako da vi imate toliko več. Ja. Je treba imeti zdaj v tej fazi, ne? Ja. Ampak tudi tako je, če se človek bolj ukvarja z, recimo, z telovatbo, z temi aktivnostmi, recimo meditacijam in tako naprej, se potem te vibracije tudi dvignejo. Se pravi, da se tudi energija potem dvigne. Pa če se pravo vodo pije, pa tudi, pravo hrano, karkoli. Ne? Potem recimo, kako bi to zgledalo? Jaz imam tle eno cvetačo, a ne? In lahko človek, kako si zmeri, če je ta cvetača v redu za njega? Ja, lahko bi vprašal, se pravi, z odgovorom ja, ne, se pravi, mene to paše ali ne paše, recimo. Ja? In če se mi zavrti tako, tu je premeni znak ja. Ne? Potem pomeni, da mi to paše. Ne? Aha. Je, če bi pa dobil tak, se pravi, znak, da ne, bi pa rekel, dobro, tega ne bom jedel. Ja, kljub temu, da je zdrava zadeva, ne? Ni nujno, da ti vse paše, ne? Sej, ne paše vse, ne? Ali je radiestezija nekaj, kar se lahko vsak nauči, ali je nekaj, kar moraš imeti malo talenta tudi, no? To se lahko vsak nauči. Lahko se vsak nauči, potem pa v bistvu vsaj osnove se lahko vsak nauči, tiste začetne korake, potem pa nekoga bolj lahko povleče v naravo, nekoga v zdravljenje, odvisno, kaj, zakaj ima bolj dar, ne? Komu je bolj odprt. Je pa to dejansko, pri teh meritvah je treba izklopiti um in delati na temu podzavestnemu nivoju. Mi takrat, recimo, ko izklopim, vprašujem, dobim refleksni gib roke, se nihalo sama nič ne dela. Ja. Zaniham jaz. Ja. Pač glede na dogovor z podzavestnim nivojem, da mi reče ja ali ne, ali pa če mi recimo pokaže, kje je. Zdaj recimo, če bi vprašal, kje je tu najboljši prostor, recimo, bi dobil smer, recimo, potem sekanjem bi dobil to točko. Ne? Moram reči, da moj partner dobro obvlada radiestezijo in da mi to pride zelo prav v vsakdanjem življenju, zaradi tega, ker res večkrat kaj izgubim. Aha. In sem ugotovila, da radiestezija zelo fajn za iskanje izgubljenih zadev. Tudi. Skratka, povezati se je treba s tem predmetom, ki
ki je izgubljen in potem vprašaš, kje je. Ne, lahko ali vprašaš ali v tej sobi, ali v tej sobi. In tudi recimo, da se iska tudi pogrešene osebe, karkoli, recimo, če tista oseba, recimo, ki je pogrešena, če to dovoli. Ne. Če ne dovoli, pa ne. Zdaj, delavnica je soboto, nedelja, se pravi cel vikend. Verjetno je najbolj pomembno to, da se naučimo izklopiti verjetno neka pričakovanja, ali kak bi človek rekel, ali pa navezanost na odgovor, ali kako je s tem. Kaj je najbolj pomembno, da se ljudje naučijo? V bistvu je to, da izmerimo tisto, kar je, ne tisto, kar mislimo, da je. Ne. To je v bistvu, ne, se pravi, da mi, ko nekaj merimo, se moramo res povezati, nekako priti v, tako reči, v alfa stanje, da um izklopimo in dobimo informacije preko podzavesti na roko, recimo, da nam ta refleksni gib pokaže, kakšen je odgovor. Ne. Kako veš, kdaj dejansko izmeriš nekaj, kar je iz podzavesti, ali pa nekaj, kar si ti želiš, da zmeriš? Jaz na tečaju tudi učim to, da vprašajo, če meritev točna. To je en vidik, ne? Drug vidik je pa, da isto stvar še nekdo drug preveri. Ne? Ker vsaj v začetku nismo toliko sigurni v sebe in potem lahko dvomimo. Ne? Čim začneš dvomiti, potem ti pa lahko pride več rezultatov in ki so netočni. Ne. So stvari, ki jih je prepovedano izmeriti, recimo, ali pa za samega sebe, da bi meril, ali me mož vara, da vem, no, to je tipičen primer, če bi to vprašal, recimo, ali me žena vara, ja. Da sem v dvomih, pa ljubosumen, so ti tokovi možganski, umski, tako močni, da mi bo sigurno pokazalo, da ja. No, ampak v tem primeru, recimo, bi pa vi postavili vprašanje in bi jaz iskal odgovor, ker v sebi to veste, ja. Da ne, recimo, ja. In bi dobil, recimo, odgovor ne. Se pravi, boljše pol, da ti nekdo, take... Nekdo drug, kar se tiče čustvenih stvari. Čustvenih Ostale stvari. Se pa da, ne. Se pravi, tudi zdravstvene zadeve, kar se tiče tega, kar se na telesu dogaja, oziroma v samem telesu. Ne, zdravstveno pa lahko sam. Ja. Človek ali pa nekdo drug. Ne? Ker tako dejansko se gre kar, lahko kar čez telo in no, bom zdaj probal simulirati. Ne? Ja, ja. Recimo, da tu kaže nekaj narobe, tu na tem delu ne, in grem naprej. Ne, se pravi, da tu je neka manjša napakca, potem je pa treba vprašati, recimo, ve se, kateri organi so tu, a je to, ali tu, ali tam, kje je motnja. Ne? Ker mi s pomočjo radiestezije lahko to zelo zgodaj ugotovimo, da gre za neko energijsko motnjo. Ni še obolenja in če mi pogledamo, kaj je vzrok te motnji, potem to rešimo do časa. Če pa že pride do obolenje, potem pa stvar je bolj težka, se pravi, mora pa tudi uradna medicina pač svoje narediti kakorkoli. Koliko je radiestezija priznana ali pa uveljavljena? Za drugimi besedami, koliko mogoče celo znanost gleda na njo kot nekaj ezoteričnega? Ker vse, kar ste povedali, je zelo znanstveno, je zelo prizemljeno pravzaprav, no? Nič nekaj preveč ni zdaj to. Kako je s tem? Kako je bilo 35 let nazaj, kako je recimo danes? No, 35 let nazaj niti literature ni bilo. Ne predstavljam si, da bi kakšen športnik rekel, da je meditiral pred nastopom, ne? Ja. Kar bi bil ne vem kam zapisan. Skor za grmado. Ja, ker zdaj je pa to normalno. Mislim, te stvari se dosti spreminjajo. Tudi vse univerze te stvari raziskujejo. Tudi naše, se spomnim, že pred leti so delali meritve energije v vodi. Uradno pa ni priznano. To, čeprav kvantna fizika je že dost naprej in se da, v glavnem se da vse te stvari skozi fiziko razložiti. Tako da je vse čist naravno, nič posebnega ni nekje v luftu. Ne. Na sami delavnici
bodo ljudje dobili verjetno tudi nekaj gradiva, ne? Pa to, da bojo lahko zmerali, ne? Tudi do svojim nihalom lahko pridejo, kamar si kdo ima nihalo. Ja, tisti, kar ima, lahko prinese svoje, če ne, pa tudi jaz lahko prinesem, ker pač nihalo, funkcija nihala je, da nas za obliko spodbuja naša podzavest k ta pravemu odgovoru. Ne? Ker eni tudi sam s prstanom na vrvici ali pa karkoli, ne? Da, se. Tisti osnovn odgovor ja, ne, se da. Zdaj, čim pa človek vprašuje malo bolj natančno, pa že ne kaže prav. Ne? Tako da je prav, da fajn je, da je res nihalo tako, kar mora biti. Ne? Da je ta pravo. Torej, v soboto in v nedeljo, ne, se pravi dva dni, pa verjetno potem je pa treba še vaditi, ne? Ja, ja. No, v soboto je en del, ne, se pravi bolj ta teoretični, tako da tiste prve korake nekako delamo. Ni pa vse to vse na en dan, ali pa da bi bila v soboto dva dela, zato ker problem je, ko začneš s tem nihalom delati, ta koncentracija te izredno utruja. Je naporna in zato je fajn, da recimo prvi dan, da se malo premelje, usede vse skupaj, potem drugi dan je malo pa meritev v prostorih, tako da znajo pol udeleženci izmeriti recimo tista mesta, kjer so več časa, recimo kauč, postelja sploh bistvena, da jo nekje postavimo na mesto, kjer ni škodljivih energij. In potem tretji del gremo pa v naravo, tako da tudi v naravi znamo dobiti dobre točke in se nauči je tudi tako imenovan tročan postaviti, se pravi ta trikotnik energijski, da, ker če postavimo prav ta energijski trikotnik, potem v prostoru trikotnika ni slabih energij. Wow. To so obvladali naši predniki že, pa predvsem so obvladali to pri gradni hiš, tako da so v temeljne kamne postavljeni na dobra mesta, ne, dva, in eden je bil pa običajno že zune, ne, tako da je bil ta trikotnik. Ko so to povezali med sabo, je potem hiša bila na dobrem. Ni bilo potrebno nobenih zaščit, neč so se ljudje prijetno počutili noter. Kaj pa pravite na tisto tehniko, ki spada bolj pod kinestetični test, recimo, če se naprej nekaj vprašaš, pa če se naprej zamaješ, pomeni ja, če se nazaj zamaješ, pomeni ne. Se pravi, da je telo na nek način kot nihalo. Vse je lahko. Mm-hmm. Čist lahko je. Se pravi, teh metod je veliko, odvisno zdaj, katero uporabiš. Ne? Mm-hmm. Odlično. Ker tudi recimo, proba se tudi lahko, če si na slabem mestu, nimaš nobene moči v rokah. Aha. Če greš na dobro in ne boš upohnil dol, tam je pa zlahko gre dol. Ne? In teh preizkusov je veliko. Ne? Ali pa recimo, da te nekdo prime za avro, pa te potegne nazaj. To so samo demonstracije moči, ne? Ki pa nič ne pomenijo. Ki pa nič ne pomenijo. Odlično. Najlepša hvala za vse informacije, ki ste jih predali. Radiestezija se sliši res nekaj, kar je pameten znat pa uporabljati v vsakdanjem življenju. Ne, lažje je iti skozi življenje, če imaš veter v hrbet, kakor v prsa. Tako, ne? Ja, seveda. Ja. Odlično, hvala lepa. Torej, Jože Munih, danes v naši družbi radiestezija v vsakdanjem življenju je torej lahko še kako uporabna in res krasna priložnost, da se naučite od nekoga, ki to prakticira že 35 let in vam lahko res iz prve roke pove tisto, kar je najpomembnejše, zato, da lahko vso to znanje, vso to teorijo prenesemo tudi v prakso in dejansko pomagamo samemu sebi. Kaj več informacij na klepetopkavi.si ali pa nič 2 6200 230.